Lepo zdrav, dobro dan, dobrodošli, spoštovani prijatelji, drage, velike duše. V čast mi je, da lahko danes ob tem čudovitem, krasnem, sončnem vzhodu spet poskušam par vsebin potipati, pošpejati in pa jih upam, da na en tak praktičen način predstaviti, da se lahko dotaknemo ene izmed tem o gospodu, ki nas nenehno vedno spremlja. Sicer začudoma, še ko greš na rentgen, pravijo, neč nismo najdeli, neč ni videti. Še ko raziskuješ, ne, probaš ti pa, da vidimo, kje zdaj ta zadeva prihaja, kdo mi te včasih kake čudne sugestije daje v glavi, kaj to zdaj, nismo neč najdeli, nobenega noter. Najdeli smo nekaj podobnega orehom v glavi, ampak neč ne vidimo, da bi tam bil kakšen zbrkicam, da bi človeku kakšne zadeve sugeriral, kar je pogosto za neko instanco, ki se reče um, ena najkrajših slovenskih besed. In zato bi rad, evo, predno začnemo, eno kratko pesem zapel, potem bomo pa kot rezultat ene pesmi, ki jo je napisal pred leti en krasen avtor, to je bil avtor Govinda Das Kavirač, bomo to pesem zapeli in pa komentirali. Naslov pesme pa Bajahu Re Mana. Začeli bomo pa z eno pesmico, ki jo že dolg časa nismo zapeli, to pa je Shri Guru Charana Padma. Shri Guru Charana Padma Kevala Bhakati Sadma Draga ekipa, rad tudi na lekcijah omenim, kako je priporočeno, da če se človek zbudi tak zgodi, kot se očitno tudi večino vas zbuja, da je praviloma veliko lažje delati na tem, da si čim bolj osredotočen, zbran, fokusiran, miren in za voljo tega bi tudi rad danes eno pesnico na kratko prebral, poleg jo bom pel in pa prevod v slovenščino poleg tudi komentiral. To pa je pesem Bajahu Re Mana. Gre pa takle. Bajahu Re Mana Shvinandanandana Abaya Charana Ravindare Durlaba Manava Janama Satsange Taroho Ebava Sindure. Slovenski prevod pesmi E moj um. Pravi takle, o um, preprosto obožuj, občuduj lotusova stopala sina Nande. Kaj je to zdaj Nanda, bote zdaj rekli? Ki dela človeka neustrašnega. Ob tem, da sem dobil redko človeško rojstvo,
Ob tem, da si dobil to redko človeško rojstvo, prečkaj ta ocean svetovnega obstoja s pomočjo družbe svetih oseb. Lete, narava našega uma, tako kot je narava duše, učijo spise in sanskritski, je taka, da mora biti z nečim povezana. Včasih ki reče, mene ta materializm ne zanima, ta materija, ta pleh me ne zanima, pa greš na eno terasco, mala terasa, in se gor naštimaš, se usedeš, ampak spet opaziš, da začne um bloditi, da ti misli bežijo ali na teletekste, bo včasih, zdaj imamo internet, ali ti na borzni trg delnic misli bežijo, ali se ti bivšemu misli vračajo, ali bodočega pričakujejo misli, ali pa preprosto začnejo delati probleme tam, kjer jih ne bi rabili delati. In zato je rečeno, da je duša po naravi podobno kot se pravi, da rabi duša biti ali povezana z sanskrito izraz za njo tatašta sakti, šakti to pomeni, da je mejna energija. Se pravi, da po naravi ni materialna, ampak da se sama nekako odloči ali bo prežeta z materializmom, s plastiko, z železjem, z zamerami pa še s čim, ali bo raj svoj fokus posvečala drugim notranjim, lepim, čistim, svetim ali pa duhovnim aktivnostim. In na podoben način je tudi um. Ne more biti pasiven, ampak je lahko pod vplivom ali razuma našega, ali pa pod vplivom naših čutov. Se pravi, ali ga bo vodil von, ali te bo vodil jezik nekam. Mi smo zanj, včeraj smo s prijatelji en krasno popoldne imeli v čudoviti družbi. Vidite, tudi pravi zaključek tega verza, da preživlji raj popodnebe v družbi neverjetnih, svetih ljudi. Smo mal špel, kaj pravi astrologija za oddaleč, za vsega od nas. In piše, pravi Andrej, ti si pa res ono, dal bi, marsikaj bi dal za resnično, fantastično, okusno, čudovito hrano. In vidiš, te lahko v hladilnik vleče tvoj um, lahko te vlečejo drugi deli telesa, vidite, v koprive večinoma ne, ampak nekam v uživaštvo praviloma človeka usmerja. Zabra, druga varianta pa je, da se um s pomočjo razuma vodi. Razuma. Zdaj bo rekla, ja pa čaki, ne moreš vsega racionalizirati. Ravno zaradi tega je to dobro poznati svojo približno naravo, karakteristike, ne psihološke, da nisi pogosto prestrog do sebe in hkrati, da ne ignoriraš določenih zadev, ki so del tvoje avtentičnosti. Ker vidite, nekomu je zelo važno, da ima več časa sam, nekomu je važno, da se z njim lepo govori, nekomu je važno, da ima dobro družbo, nekomu je važno, da ga pohvalijo, nekomu je važno, različne karakteristike imamo. In tudi, če to za sebe veš, pa da ne boš zdaj probil kar, aha, pa čaki, treba to. To sem časih sploh sliši v kakšnih krogih, kjer si v res družbi enih oseb, ki so se odpovedali nekim vsem, ne vem, reče se posvetnim zadevam, to pomeni, in pohvali, prav neč me hvaliti, jaz sem drek, jaz sem govno, ne pa ti si ta, pa lej, lepo, da si pršel, ne, jaz sem tukaj niko in ništa. To je sicer opisano v spisih kot neke vrste precej visok nivo lahko razumevanja, če je pravilno razumljen. Se pravi, če res čovjek dojame, da bože moj, tukaj leptičke naredijo več koristi čas, ko pa jaz, ali pa tam ena češna, lej, vsak let rodi češn, ne vem koliko, jaz pa preprosto kam stopim, ono, kaj zve črva pohodiš, ali ko ust odpreš, takoj, kjer ga obžališ. In lahko se pa to tudi v kontrasmer obrne, v smer nizke samopodobe. Zato prvi primer tega, kar sem opisal, je, da človek dejansko dojame, da začne razvijati zdravo ponižnost v obliki tega, da povsod okrog sebe vidi dobroto, vidi milost, vidi svetost, povsod, celo v ne vem, škorco. Znači, ena gospa rekla, pravi, že tako ono, ko mi pridemo čez mesec, glih tuk nekako, da se zide, ne, da bi jamrali, ampak sem slišala, gor je pršel ena ptica neki ropotat, neki kluvat, nekaj zemi pa še to, še bajta bi bojo požerali, to pa res, kam bomo pršli, dej, nekako bejš ono, jaz, da bomo imeli kje biti. In je zato bolje, pravi, delati na temu, da tega podivjanega psa, kar včasih tudi rečejo umu, da ga vedno na neki vežeš. Vedno na neki vežeš. Kaj je to, na kaj ga dobro vezati? Pravi na začetku, o um, samo občuduj lotusova stopala sina Nande. Nanda je ime mojega enega prijatelja, enega od najmanjših prijateljev. Hrati pa Nanda ime očeta od gospoda Krišne,
ki je opisan v literaturi, se pravi, da je prišel na svet tudi malo se pošpilati, malo pohecati. Kak bi se vi počutili, če bi vam eden onemogočil igro, če bi rekel, evo, Džoko, to zdaj pa Džoko, nema više tenis, zdaj pa sam še meditacija, zdaj pa sam še veganstvo, zdaj pa sam še joga. Kaj bi rekel Džoko? Rekel, pa dej, ti si mal džokjen, ne ga viksat. Kaj bi rekel Messi, če bi rekel, lej, Lionel, zdaj pa oprosti, ampak nema više fuzbal, zdaj pa, no, pa sam še krumpir pobirali, pa koruzo ličkat. To pa brali bomo, pa pustili se bomo. Kaj bi rekel Lionel? Rekel, pa ti si malo ono, ne ga biksa, ti si malo čokjen. Kaj bi rekel Michael Jackson, če bi rekel, ej, Michael, zdaj naprej pa, št, de te ne slišim. De te ne slišim. Št, št, tišina. Kaj bi rekel on? Dej, ne ga biksa, ne, pa bi zaplesil pred tabo. In to zakaj govorim? Zato, ker je v spisih opisano, da Bog ne zgolj, da samo da tlele beton pa material za svet, v kjerem smo se znašli, ampak da je poleg tega on, da ima rad različne aktivnosti. Tako kot imamo radi, mi vsak svoja, jaz sem zanič vprašal prijatelja, ti tenis, ja, ja, rekel, super, ti ono, fuzbol, ja, apsolutno, basket, ja, super, muzika, apsolutno, ja, in vidiš, da je naravno določene aktivnosti preživljati. In v tem, v tej pesmi je opisano tudi in v sanskritskih spisih, da dejansko Bog osebno, ne da je to en čudak, ki se non-stop samo čudi, pa ono, sam seb, ne, Bogu cajt krade, ampak da je stalno ono se, da ima različne, razne zadeve počne in se zabava. In zato je marsikerem tudi malo nenavadno, ko je opisan v vedskih spisih Krišna, ne, da pa so tam mlek kradli, pa pa so šli tam je puncam obleke pokradu, pa pol je tam kar umla, ne, kar ni, ni ljudem razumljivo. In je opisan, da eno od namenov tudi obstoja tega sveta je, da pride se Bog boriti s svojimi nasprotniki v svetu, kjer smo. Ker v izvornem Božjem carstvu, duhovnem svetu, ni lisjako. In prav noč, če hočem, se malo tudi malo rokavice dati gor boksarske, pa on, bokser trdi, vete, čas so imeli fajteri na ulicah, mora prijeti v tukaj, v tale geto, kjer smo se mi znašli. Geto. Vse bloki so tako visoki, kot v getu, na fužinah včasih predavam. In zato pravi um, raj občuduj to, raj naravo, raj vesolje, pa raj probi raziskovati absolutno realnost, više dejstva in pa izvor, kakorkoli mu rečete. In probi na tja um vezati, tak da ne, ko vidiš sonce, vidiš, jo, pa kaj spet tako, ono, lej, kam je tle direkt v fris, misije, ampak rečeš, po, lej ti to, kako stvar je to naredil, žarnice tamle meja ti treba 40 vatne, vsake 3-4 let, tukaj pa žarnica, kar svet, pa kar svet, pa kar ne zmanjka, ni predeleč, da bi te zjedli, fejst, ni prebliz, da bi te spali, ne, in lih prav, čez noč, čez dan pravi sonček, malo se greje stvari, pol po noč lunca, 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 rumena, malo ohladi stvari, in lepo glihte se ne naveličaš, poletje, 2-3 mesece, pol zime, par mesecev, a ni to fajn narejen, vidite, in pravi, raj um na to, sredotoč se um, spet, ko se tudi včasih v tisti, ki Bhagavad Gita berete, piše, notri, vedno misli name. Vedno misli name, Krišna ne misli tak, da ko drve žagaš, tako so moji dragi strici, nažalost, skoraj vsi že ta svet zapustili. Zakaj sem se jih spomnil? Ker so imeli vsi prste porezane, praktično vsi. Enega so imeli, pa enega ni bilo, pa en je bil, pa enega ni bilo. To ne pomeni, da ko drve žagaš, da misliš na oltarček doma, pa da misliš na stih iz ne vem kje, takrat misli na, ono, na panžago, pa na motorko, pa na na te stvari. Ampak, da vse, kar delaš, da ne delaš v duhu tega, da se pretirano zapletaš kamorkoli, ampak da probaš razmišljati na to, kdo si, kdo te je sem poslal, kaka je tvoja vloga in pa da se spomneš tudi na različne velike svete ljudi, ki praviloma daleč bolj uživajo napram večine nas, ki sam čakamo, da bomo kakšen smoki odprl, navešal v zgorje ali v spodi, ali bobi palčke ali čips in da energijo, kjer imaš, uporabiš za res, res kaj lepega. Rad bi ti rekel nekaj leda bi videla, nekaj, kar nosim na dnu srca. In je tudi veliko romantike upisane v literaturi. Sploh rad preberem kake, še raj se družim, kot da preberem z ljudmi, ki so res zaljubljeni v dobroto, v svetost, pa v Boga. To vidiš po čem. Včeraj sem prosil prijatelja, ne, da lekcijo na vers iz Bhagavad Gita. In kaj je bilo v predavanju? Je bilo sicer malo verza, ampak večinoma sem poslušal besede
Krishna, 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 Krishna. Ena pesem je Krishna, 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 hej, Krishna, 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 hej. Tudi vidite, vsak od vas lahko kako pesem napiše, dve besedi uporabiš, ena je. In so se ljudi potem, o čem človek govori, v kaj je zaljubljen. Vsak od nas je zaljubljen v neki. Eden je zaljubljen v kaj? Smo v mani, mani, mani. Pol en je zaljubljen v vsi imajo radi sevnico ob Savi. Skoraj vsi. Pol en je zaljubljen v ne. Olimpija naj odmeva do neba. Pol en je zaljubljen v svako jutro ribari se bude. More znanih, more znate ljude. Vsak se nekaj zaljubi. Ampak vidite, vse to, kar je del tega sveta, je tudi ima neko originalno verzijo. Zato pravi modrost, ej, če boš pa še tle te stvari malo stikil, ne moreš slabo skozi prijeti. Da pa ne boš malo napačne ali pa polovične verzije v temu, kaj ta svet je, pa probi širino dobivati, širino. Slovenci smo znani sploh potem, da imamo širino neverjetno o posvetnih znanjih. Vidite, znamo in računati ne, in ne vem, potoke poznaš po svetu, zgodovino poznaš dobro. Američano vprašaš ti, kaj pa reka Ščavnica ali pa Marija Snežna na Štajerskem, ne? Reku, Marija Snežna? Marija Snežna? What? Marija Snežna? Ne bo vedel, zakaj se gre. In se pravi, imamo določeno dobro širino Slovenci, imamo pa velike, velike rezerve na področju življenjske širine. Vete, če že je religija prisotna, velika se opaža tudi v naši dragi državi, kar bomo malo kasneje komentirali, kot je z državami pa s familijami, da je rado malo preveč fanatičnega duha prisotnega ali slepega sledenja, ali je hkrati pa preveč samo znanosti suhoparne, ki pa spet brez neke osnove modrosti na dolgi rok ne more človeka res, res zadovoljiti. In pravi v tem verzu, da ko si dobil redko človeško rojstvo, draga, poslušajte, evo, vse se zmanj, glasove poslušajte. Slišiš slavčka, slišiš vrabčevko, slišiš račke so tamle, pol imamo pipike pri sosedu, ena ima celo ime, Henrieta je ime. In vidite, je kar precej življenje, pol imate tamle, evo, imaš, kaj imamo, Šmarnico, imamo Izabelo, pol imamo Češnja, ne, pol imamo Jagode, ki se spenjajo, pa imamo maline, borovnice, jih je precej življenjskih oblik, smo opazili. In dost redko je znajde se v življenjski obliki, ki ima možnost hoditi po svet, ki ima možnost Facebook prežgati, ki ima možnost Bhagavad Gita odpreti, ki ima možnost kaj vprašati. Ja tak? Mi pa kar ja, pač tukaj, mi smo, uno, vprašajte se večkrat, vprašajmo se večkrat, kako nenavadne, da ne bomo rekli čudne ali pa nore, principe sledimo, da ja, pač, kdo pa si ti, jaz sem pa Jožica, ja, kuk Jožica, ne, kdo pa, kaj pa je tvoja, ne, kje si se pa znašla, pa kak je pa, kaj pa tvoj oče, ja, moj oče, pa ta, pa ta, pa ta, pa ta, pa ta, pa ta. In je velikrat preprosto ono, kar živimo, kar obstajamo, pa še sam pa ne veš točno, ono, ko je zdaj, zakaj jaz glih ta, zakaj nisem se tam nes na drugi strani tega, na osojni strani tega, ne, zakaj se nisem v ženskem telesu znašel, sem kar nekak vesel, da se nisem, kak ima prav, da je. In tudi malo, ko pogledam, malo opazujem okrog svet, on pravi, da je eno najtežjih rojstv se kot ženska roditi, ker sploh v teh čudnih cajtih. In pravi, probi to življenjsko telesno, človeško obliko koristiti, zato da narediš življenje slavno. To so že velikani rekli, boljš kratko pa bogato življenje, ko pa dolgo življenje, ko ponedeljka, ampak džabe. Džabe. Kako ga narediš slavnega tak, da probaš dojeti, ej, kaj je zdaj to? Ko velikrat govorimo o planiranju dolgoročnem, kratkoročnem, pravo pa rad reče, da pravo načrtovanje je načrtovanje, kjer ne prepuščaš preveč stvari na ključu, ne v obliki tega, da kontroliraš zdaj mikromanagement, vse, kje bo telebam bo stal, pa kje bo zdaj tamle sonce bil, ampak da je pravi celo rojstvo lahko človek planira. Celo kje se boš rodil. Vidite, že firma, službo lahko do neke mere planiraš, sploh če se organiziraš dobro. Jaz, če bom evo na fakulteti za družbene vede, fino se izobraževal, učil, bom lahko najverjetneje, če bom malo štulo se kam, se ne, znam si preštuliti na kakšno ambasadorsko mesto. In enako, če bomo mi v življenju tudi fino, kvalitetno študirali, študirali v smislu tega, da bomo živeli zdravo, lahko pravijo spisi celo naslednje rojstvo. Planiraš to, pa ne bojim, da zdaj tukaj pa cel kup nesreče teh 100 let živel, ampak
da sočasno s tem, da jaz vsak dan sprot že kvalitetno funkcioniram in da, ne, tako kot se že na telesu pozna, ali človek lepo deluje, da tudi na dolgi, dolgi rok se lahko res, res zdravo organizira in nekaj, kar tudi modrost uči, je, da je dejansko ena od funkcija uma, o katerem danes govorimo, konkretno, da nam omogoči naše lastne, lažne predstave o življenju. Da si lahko preprosto domišljamo stvari, tako kot bi si jih mi radi domišljali. Zanimivo, da nas dejansko, ker nočemo, nekako vsak bi rad imel, ono, malo smo romantiki, malo smo vsi znanstveni science fiction, manijaki, in funkcija uma je v tem, da nam omogoči lastne, lažne slike o tem, kdo smo in pa kaj je svet okrog sebe. Plus velikrat itak um, kaj dela napake, išče v drugih pomankljivosti, narava njegova kronično nezadovoljna, non-stop neki. In zato pravi, kako ta ocean prečkaš? Ne tako, da se vržeš v njega, pa proba sem knjige raziskovati, pa preučevati, pa študirati nekje gor na okenski policiji, kaj je ta svet, filozofija. Tudi pravi, to je ena od metod, ampak traja. Traja, zna trajati. Pravi, druž se s svetimi ljudmi. Lete, jaz sem pripravljen bil, in še danes sem vesel, da sem pripravljen iti marsikam, samo da pridem v neverjetno družbo. Še danes. Zakaj? Ker vem, da eden največjih dobrobitov časov, v katerem smo se znašli, je to, da imamo dostop do izrednih oseb. Izrednih oseb. In pred kratkim sem še mislil, da jaz bom najbolj zadovoljen, miren, srečen, kot nekje, da me narod pusti primer. Sam puste me, Brunarca, Drve, to male, 40 centi, Trske za podkurt, ono, bencinove kocka, da je začne lepo goreti, pa dol mali vrtiček, pa puste me primer. Ne, puste me na mir. Ko sem popazil, da je spet, lepo je biti solo, ampak še lepše biti pa v dobri družbi, kjer imaš zanesljive, poštene, modre, plemenite, požrtvovalne, velikodušne osebe poleg sebe. Tako da, in ja, ponekod je v literaturi pisano, da je sveta oseba že vsaka, ki stopi za začetek na svetlomo. Vsak od nas, evo, že smo malo na soncu, se pustimo, da nas obsijejo žarki Bhagavad Gita na redni bazi, šim od Bhagavatama in pa prašamo, raziskujemo. Hrati je en velikih izzivov, sploh vseh nas, ki probamo malo, vidite, namesto težave rešvati v alkoholu pa v še čim, da se rešujejo s trudom, s delom na sebi, z asketizmom, s pogovorom, kar je včasih na kratki rok malo bolj naporno, kot pa če se ga jaz nekje zadrugiram ali pa zapijem. Hrati je pa zelo, zelo zdravilno na dolgi rok, zato rabimo še posebej dobro dozo tolerance in pa pravo pa ti rekel, da velik vas tudi, ne, pogosto se, velikrat sem to slišal že, pridem nekam, pa pol narod se tako obnaša, pa jaz pa tega nisem pričakovala, pravo pa ti je zapisal, lej, če je eden pod tušom, ga ne boš krivil zato, da je umazan. Se viš, da je pod tušom. Viš, da dela spremembe, prihaja v krog ljudi, sprašuje, uči se, hrano je spremenil, zbuja se zgodi, ono, trudi se. Ne, sem vprašal časa, da mu bo voda sprala vse to umazanijo dalje. In če bi mu rad pa še pri tem pomagal, ne ga kritizirati, ampak dej mu rej kakšen šampon v roke, dej mu kakšno knjigo dobro, dej objem človeka. Ne? Topla voda, vidite, še hitrej umazanijo spere z nas, kakor pa mrzla. Zdaj, če te jedno lepo objame, naravno bo še, se segreje srce, se, voda se greje, v kjeri si, in se še prej kaj iz nas, odplakne. Tako da, mi je v čast, evo, da imam možnost biti v družbi, ki, za kjeraj smo vprašanje časa. Kdaj boste, kdaj bomo v polni meri zasijali. Naslednji vers, druga točka. Original pravi takle. In pa prevod. Sitata pa bata barišana edina džamini džagire. Bifale sevinu kripana durajana čapala sukalaba lagire. Original angliški. Both in the day and at night I remain sleepless, suffering the pains of the heat and cold, the wind and the rain, for a fraction of flickering happiness. I have uselessly served wicked and miserly men. Se pravi, zdaj pa še z malo več posluha. Prav tako po dnevi in po noči.
Ne morem spati prav, ne morem spati. Ne spim. Čez dan, vidite, ko ne bi bilo treba, ko bi mogel biti buden, spiš v službi, ono, kar ne veš, zakaj se gre, gune te prekrijo, guna strasti, tamas, ono, buča boli. Po noč ne moreš spati, rabi se najest kot tela, da lahko zaspiš, pol cena tega je, da ti v trebuhu vse vre in ne grejo stvari naprej. In zakaj ne moremo spati? Zaradi skrbi. Človek, če ima življenje urejeno, spi kot dete. Spi kot dete. In zato je tudi nespečnost, ne, to dobro vzeti v obzir, povezana predvsem funkcija razuma je, da človek spi. Funkcija razuma pa je um naš, usmerjati, draga ekipa. Usmerjati in vse psihične bolezni, vsi špetjeri hudi, so preprosto zmaga uma našega nad razumom. Kaj pa razum krepi? Dobra družba ga krepi, učenje ga krepi. Hrana primerna ga krepi. Kjera hrana rastura razum, kaj mislite? Zakaj v spisih opisam, da jete čim bolj zdravo hrano? Ker razum krepi, ker guno vrline človeku jača. Sadje, zelenjava, žitarce, ahimsa, mleko, oreški. To. Hrana, ki je pa predelana pretirano, meso, ribe, jajca, česen, čebula celo poleg. Ga pa vržeta, kofe, alkohol v nižje gune. In pravi, po dnev po noč trpim bolečine, mraz, vročina, mraz, veter, dež. Tudi vidite, človek, ki je zelo občutljiv, imamo občutljivost v gunah različnih, občutljivost v guni vrline, je senzibilen bit. Začutiti osebo poleg sebe, vidiš, zakaj se gre, čutiš, daj kaj reči, daj če se ne reči in živiš dalje. Če si pa v tamo se občutljiv, pa te vsaka stvar zmoti, sam biš te en te malega do pogleda, pa imaš že takoj slab dan. In spoh značilnost osebje, ki nimajo življenja angažiranega s tem, da ki pametnega počnemo, da imaš plan, da imaš akcijo, da si aktiven, boš stalno na nivoju uma pretirano občutljiv. Tam me tu boli, pa tam me tu boli, pa to je preprosto um, draga ekipa. Zato nas tudi zob zvečer najbolj boli, ker takrat, kaj pa zdaj, ne? Zdaj pa ne vem, ali na levi bok, ali na desnega, ali na trebuh, ali na hrbet, ne? In začne kar nekrat sekat. Pravi, za trenutek, for a fraction, flickering happiness, pomeni sreče, ki je zelo, zelo, zelo taka. Ne? Kako bi po slovensko rekli? Flickering. Pride pa gre, evo. Ne? Pride pa gre. Zelo hitro. V sekundi se lahko stvari obrnejo. V sekundi. Zdaj, da te en pokliče, ej, si slišal tam, kaj se je zbudil, imaš v sekundi rasturano vse. Pravi, sem uselessly, džabe, evo, SSKJ, prevod, uselessly, džabe, služil pokvarjene in nesrečne ljudi. Služiti treba vse, draga ekipa, ampak pravilno. Pravilno. Nekateri izmed vas ste služili posesivne partnerje in ste imeli kakšen rezultat? Kakšen rezultat? Enač človek zboli, kaj pa bo druga, kot da zboli? Nekateri ste služili naivno, pretirano razvajene otroke, nezdravo. Kakšen je rezultat? Enač človeku se zapela lahko, človeku se lahko obrne. Nekateri ste služili sisteme fašistične, komunistične, socialistične, neinteligentno. Kak je rezultat? No, imamo diktature. Imamo, vsak dan, ne, a država bankrot. Treba je primerno vse te stvari služiti. Ne. Frankl je tudi fašiste služil, ampak v Berlini. V Berlini je bil zaprt v zaporu. In zato pa rekli, kaj pa pol priporoča? Pesem našemu dragemu umu. Naučiti se, kako skom delati. To je pa znanost, reče se Sambanda Gyan, en osnovnih znanj v spisih. To tisti, ki bi radi Boga poznali. Če bi radi malo najviše stvari razumeli, prvo treba razumeti, kako se skozi razne odnose, skozi razne interakcije, nam dejansko sploh razkriva življenje, kakorkoli mu rečemo. Naslednji vers pravi takole. Idana yobana putra parijana iteki ace paratitire kamala dala jala jivana tala mala bajahu hari pada nitire. Slovenski prevod pravi pa takole. What assurance of real happiness is there in all of one's wealth? Kakšno jamstvo vam je v vsem vašem bogatstvu materialnem? Pred let, evo, 20 let nazaj, 30, banke propadle,
puf, zapleden, kar je bilo. Zale, ruski, veliko ljudi iz Rusije, jahta v Sredozemlju, puf, nema više jahte v Sredozemlju. Ja tak, imaš tam, ne vem, vilo na Napoliju, nema više vile v Napoliju. Ni več gor napisano Roman ta pa tam, pak piše Giuseppe. Ker naenkrat, vidite, grejo zadeve. Imamo zale tukaj fino hišco postavš, lepo je imeti hišco fino. Ampak samo tam nekaj se nas zavrti, tako kot v Ameriki velikrat, vidite, ne, vrtinc. Te samo zagrabi in bote videli na mest vzadje, vzadje modro ne bo, bote videli vzadje, ne vem, bo Vindgar, iški Vindgar, me bo prestavil za nek 150 km. Tako da, prav, ne tukaj preveč, ono, kaj ti, ono, ne, spet ne zdaj skozi baca, da bo šlo, ampak prav, ne more to človeka nikoli zadovoljiti. Bo sicer zmeri hotel dodajati, jačati. Pa še to, pa še to, pa tam bomo še kopalnico, pa tam kuhno, pa tam ono, pa tam špajs. Sploh je to narava, damo čas, ima res kus nekaj taska. Malo bi tukaj še dodali, pa tukaj bi malo še pa tam, pa tam, pa tam. Pa roke tako, roke tako, roke tako. Spet, hvala Bogu, da smo aktivni, da vidimo, kaj naprej priporoča avtor. Pravi, kakšno jamstvo ti je youthfulness, mladostnost? Pol pa, ne, se koža zguba, ono poznate, ko pride Matilda na vrata, eni že poznate, pride k advokatu. Prav neč, ko morat prid, ja morat, če moj da reči me, Matildi, Bogu, smrti, oziroma selu smrti, še lepše rečeno. Prav, pa ne moraš kar prijeti model, ne ga bih sa to ono, advokati se najavimo prej, ne poveš, rubeš ena, rubeš dve, zadnje upozorilo, opomin, gotova priča. Je prav neč, povej ti men, zubi tvoji, ne, je prav neč, ono se veš, čez dan, lepo, kupljeno, kak se vidi, kakor da sem škrbest, ko sem tak senco vidi, čudno imel. Tudi vidite, evo. Če tako pokažem, ker da sem se sem malo škrbast, ampak ne. Zato je tudi treba na vse realno pogledati iz različnih zornih, najboljši tudi zgori, pod svetlobo, ko vidiš zadebe. Plus, če si proti solnce obrjen, ne boš nikoli v temi. Daj vidi same sence, ko se obrneš od solnca strance. Prav, ko Bogu pokažeš hrbet. Normalno vidiš vse črno. In prav je, ne, če zdaj pa zobo ni več, ono jih pa zvečer vrno zamem, namočim nekam, ne, zmožno se znamo, se zmeni to, če nekamo zlogo, se vredi. A prav, ok, prvi pomen in naprej zgodba. Ista stvar z lasmi, je prav neč, vse vidiš, nema više. Otišlo, gotova priča. Pol isto, prav, prebava je tudi včasih, sem vsega Boga lahko sprezil, zdaj moram pa fajn merkati, male porcije, obvezno, pravim času. In mu je rekel pol, ne, ja morač ti, a se smo ti, a viš, da se si dubil, ne, upozorila različno. Zato, tudi ne se na to zanaša, draga, vidite, koliko ljudi samo od plastične operacije, pa to, da je koža gladka, pa to je vse super. Ampak gladka koža pa lepota je naravni rezultat mirnega uma, velikodušnega uma, predanosti, dobrote, srčnosti. To je naravni rezultat, ne more biti drugač. Ne pa da je, aha, se pravi, človek žleht, pokvarjen, bomo pa gor, se pravi, naredili skozi meti. Kot tipičen primer materializma, demonska zavest je to, draga ekipa. Tipičen in ne da rezultata. Kak je rezultat? Psihične težave. Barabe pokvarjene, ki pa na račun vaše naivnosti živijo, si pa, pravi, še en ga smo dobili, spoh, na otroke, na starejši in pa na ženske ciljajo najbolj. Do sinovih, prav, v čem je jamstvo, ne, vidiš sin, ono, ga kar naenkrat nekaj mine, pa gre v sekto, pa poje, ne, različne stvari, pa začne čudno razmišljati, pove, mama, ti nisi moja mama, kar sem jaz čas rekel, mora biti čorov, da je to reče, kaj tazga. Lej, hvala ti, draga, raj reč, hvala ti, mama, ono, lej, kak ste mi lepo pomagali, da lahko, ono, hvala vam za vse, kar ste mi dali. Hkrati pa pri sebi veš, je neč, lej, tukaj smo se znašli za 100-200 let, ono, ne se samo pretirano na domači krop ljudi navezvati in pa ne narediti nečesa, na kar nas je v dan zjutri, me je prijatelj spomnil, njega je spomnil pa en čudovit avtor, za katerega se čudim, da ne pograbite njegovih knjig, to je doktor Ruzov, ki pravi takle v knjigi. Čudovit, sploh naredi bi celo prebral, ne. Treba je harmonizirati odnose s sledenjem trem smerem, pravi. Z naravo, z ljudmi in z Bogom. Vidite to? Pravi v oklepaju ali drugače z lastno dušo. Spet, to ne pomeni, da smo mi bogovi, ampak da smo intimno povezani naša duša in izvor. In tukaj piše na začetku. Kak je lahko mama srečna, če se njeni otroci sovražijo? Ali če hoče drugega ubiti? Sem pa predvsem želel zaradi tega le, citata to prebrati.
Potem začnem skrbeti za vso družino, ne več le zase. Se pravi, najhujše sam za sebe skrbeti, kar je nezdravo. Pa pa pravi, vendar še vedno iz sebičnih motivov za familijo skrbim. Ugotovim, da je nemogoče biti srečen sam. Zato poiščem nekoga s podobnimi pogledi na življenje. In skupaj z njo, z njim, ustvarim sebično srečo. Dosegane sreče, zožene na domači krog, pa popravte me, če se motim, je prav tako oblika sebičnosti, oblika osamljenosti. Življenje za voljo družine same človeku ne prinese sreče. Pogosto postane celo nesrečnejši, saj sebičnost ne izgine. To spomni na naslednji primer. Če prestopni delujejo v zavezništvu z drugim prestopnikom, se resnost kazni za njuno hudodelstvo še poveča. Sebično naravnana družina, zatorej ni ravno družina, ampak družbeno-kriminalna tolpa, ki izvršuje kolektivno kaznivo dejanje. Lejte, da bomo spet jasni, mi smo proti družinam, niti podrazno ne, ampak jaz sem navijač tega, da imamo razširjene družine. Za začetek, dinastije male in pa širše, cel svet družina. Ono, evo, tukaj 30 komadov smo se žlahta zbrali, dobrodošli, servus, ko je zdaj, ne, in malo poklepetamo. Nihče vreden več, nihče vreden manj, vsak ima svojo naravo, svoje naloge, svoje zadolžitve, svoje prednosti, svoje rezerve in gremo dalje. To je to, nobenih razlik. Familija isto, vidite, vrt, ne bomo ga zdaj, kar, tak, vse, kar je okrog tebe, familija. Dan danes pa pravi, ja, da imamo tri nivoje sebičnosti, eno je sam za sebe, drugo je familija, malo boljš, ampak spet nezdravo, če je na račun drugih familij, kar kol delaš. In tudi to, vidite, so umska snovanja. Moja familija, tvoja familija. Kaj je učil Jezus, kaj je učil pravopad, kaj je učil prerok, da smo vsi mi velika familija. Kaj je učil sveti Frančišek, objet s konjem pa z lisico. Pa evo ti, brat moj dragi, soncu, brat moj dragi. To je to. In vidite, um, če se na to trenira, sicer na začetku si čudak težki za marsikerga, ampak rezultati pokažejo, ne? Kaj ja in pa kaj ne. Pravi, to življenje je kot kapljica vode na lotusovem listu. Zatorej, vedno služi in občuduj božanska stopala našega dragega gospoda, pravi. Kaj to prvodu pomeni? Da ta življenje, vidite, je kot kapljica na listu lotusa. Kapljica na lotus, je, že tak, vidite, pride na, ne vem, mi smo včasih v vinogradih precej špricali in danes, nažalost, velik preveč se tudi strupo umeče. Včeraj prijatelj rekel, da ne bo kupil ene parcele, samo zato, ker sosed ima intenzivno vinogradništvo, poleg, ker ve, da bo to tudi k njemu nesel. Jaz nekaj časa živel v eni hišci, kjer so zdravi vinogradi in sem šel takrat se testirati na strupe, različne v apotekah so take teste imeli in mi je pokazal ekstremno visoko mero strupov, to je bilo enih 7 let nazaj. In se spomnim, kako se od netuče je dežval, je zuni z lista voda je šla že po parih minutah, se je dosti cedil. Po lotusu je pa še prej to, ker lotus je pa ena izmed rastlin, ki je znana po temu, da če ga v vodo postaviš, tik zatem, ko vzameš ven, je popolnoma suh. Kar je tudi za nas metafora, da čeprav smo v svetu ono, greznica, glede marsičesa, ono, prežeto, vidite, z onesnaževanjem konkretnim in z diskretnim, subtilnim obliki zvoka, obliki filozofij, slozlo nezdravih, da je, ono, so stvari precej negotove. Vidite, na cesti gre lahko hitro kaj narobe, jaz sem bil parkrat tako zaščiten, se še danes čudim, kako to, da res zelo veliko potujem, pa slava Bogu, da na en način, tudi ko gre kaj narobe, vse zadeve zelo lepo speljejo, vseeno. In vidiš, lahko zboliš, jaz se čudim, vanki imate otroke male, otroci mali, itak 4 pogonc, ono, ne vem, 180 konjo, to vse posod gre. In to, koliko mora tudi biti ene previdnosti in neke vrste podnarekovaj sreče, da, ne, vidite, zelo hitro gre kakve stvari narobe. En mali korak napačen na mostu na Soči, dolj zgrezneš v. Zdaj prav, dobro probi teh par minut, kjer imaš tukaj, nameniti, posvetiti, ne izkoristiti, ne, nameniti, posvetiti. In pa zadnji vers za danes jutri. Šravana kirtana smarana vandana pada sevana dasyare Pujana sakijana atmani vedana govinda dasabi lasare. Mislim zadnjega stavka prele komentiral.
Služiti vedno gospoda ne pomeni samo plaziti nekje po romarskih poteh, ampak pomeni probati delati nekaj, kar tudi naj bi ali pa kar želi, pričakuje oseba, ki pravi, da ima nas vse brez izjeme resnično, resnično, resnično rada. To je to. To pa pomeni, kaj lepo delite drug z drugim, lepo za ženo skrb, lepo otroke vzgoj, pravilno prioritete postav, lepo za telo svojo skrb, vzem si čas za počitek, prijatelj moj dragi. Ne, da cel vzhujšan, cel vzmatran, ono, vzem si čas za počitek. Bhagavad Gita, ravnovesje, delo, počitek, zabava. Delo, počitek, to je tudi načelo regulacije, regulativno načelo za zdravje. In to pravi, ne se kazga sektaštva, prosim te, pravi, v vseh kulturah sem prisoten, v islamu, v krščanstvu, povsod. V celo v ekologiji, vidite, v ekologiji ljudje nekako ne čustijo Boga, ampak kot mati naravo. To je to, vse ok, vse hrašo, vse ok. In probi na take načine videti, vsak od nas je tukaj, smo, na, ne, vsi smo v šoli. Samo eni tam so z narutkami okrog hodimo še, eni imajo pa že, ne, radovalnice okrog pa nas, ne, in do takih prijeti vprašati, ej, kaj tukaj narediti, imaš kako idejo, kakve učitelje, duhovne učitelje, duhovne učiteljice, In pa sami postavimo taki, da bomo sami poznali, razumeli stvari in jih delili naprej. Ker nekaj najboljšega za um naš je, da je prežet s poslušanjem, sploh pa z govorom o pametnih smiselnih vsebinah. Jaz, kadar imam predavanja, 4-5 predavanj na dan, jaz prav sebe ne prepoznam klasičnega sebe, ker vidim, kakšna, pa, ono, praktično druga oseba. Na, ono, prav krečeš, neverjetno, fajn vidiš, kak človek lahko, še posebej, če jezik svoj angažiraš, to je ena od skrivnosti, vidite, uma, meritev uma, kako jezik pravilno angažirati. Vsakrat govori, lahko pa govorimo zdaj tukaj, lahko, ne, jaz sem bila, pa tam, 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 sam vseb govoriš, lahko govoriš kakih glupostih, lahko pa probaš dvigati, motivirati, spodbujati, ne, tak, malo se igrati s tem, ne. In zadnji vers pravi pa tak prevod, Želja in veliko hrepenenje, govinda da se, avtor tega sestavka, je, da se angažira v 9 procesov predanosti, bhakti. Pravilen prevod besede bhakti bi bil nemotivirano, se pravi nesebično, velikodušno, motivirano, ljubeznivo, predano služenje, doprinašanje. Vse višnjemu. Vsi mi smo bakte, vidite, ampak smo rekli, eni so bakte, ne vem, fuzbal klubu, eni so bakte, rock skupin, eni so bakte, tablet za živce, eni so pa bakte, cvička ali pa modre frankinje, ki pa ne, na druge načine vzorača, kot pa če se ti probaš devojce predanost, res vero vsega zadovoljstva, kar je naslov ene izmed knjig, pravo pa, da jih posvečati. Pravi, konkretno je teh 9 procesov imenovanih poslušanje o slavah gospoda, opevanje teh slav. Vidite, čas reče, ja, treba sam pet, pa sam pojte, pa sam pojte. V Vedah je upisano, da je petje svetih imen. Res najboljša metoda, kako razvijati popolnost, kako se uživljati, evo, duševno, kako se uživljati. Prav ni pa edina, ne? Ni pa edina. Vidite, eni zelo radi kuhate, ne? Pa to delate to, zato, da svetu doprinašate. Eni zelo radi govorimo, ne? Kirti, tudi to pomeni kirti, slaviti. Eni zelo radi, pravi, samo meditirajo, se pravi, se spominjajo svetosti. Tudi isto en izmed procesov. Se pravi, so opisani poslušanje teh slav, opevanje teh slav. To zelo, kar govorimo, je kirtan tudi, kjer se govori o modrosti. Stalno spominjanje njega z veliko začetnico, izkazovanje molitev njemu spet z veliko začetnico, služenje njegovim lotusovim stopalom, služenje vsevišnjega kot njegov sluga, slavljenje njega s cvetjem, incensi in tako naprej, služenje kot prijatelj njega in pa popolna predaja vsega, kar imaš gospodu v duhu velikih svetnikov, ki so nam pokazali, kakšen rezultat da, če človek res se odpove na en način umu, ki te sili v egocentrizem, ampak da rečeš neč, evo, zdaj pa tukaj sem, prosim te, zdaj pa naredi, kar se, ne, kar smatraš, da je smiselno, zdravo in pa vredno. Tako da, evo, za danes smo tole kratko pesem prebrali, komentirali, če imate kaj za dodatke, za komentirati, prosto dodajte.
Konkretno gremo lahko še malo, ne, lahko bi na to temo na več načinov opisali. Za um je zelo zdravilno, se pravi voda čista, narava, zemlja, delo skladno z naravo, vsakega izmed nas, joga, hrana našim tipu telesa primerna, čisti odnosi, dobrota, ravnovesje in ostale stvari. Predvsem pa vidite, vse to, kar sem se na koncu naštel, ne bi služilo temu, da umu ne prinese samo nekega miru ali pa vrline, kar je rezultat človeka, ki je zbalansiran, ampak da mu da še nekaj, kar on naravno samo po sebi išče, stopazi, se pravi, išče ono radost, non-stop, išče nekaj, išče fenomene, išče ekstazo. No in to pa pravijo avtori in tudi praksa že do neke mere kaže, da je možno pa zgolj in le, ko si res, res ne tak, ko čutiš, da si pravim časno pravim mesto, ali pa rekli bi te menihi, da si na najvišjem nivoju tudi za Bogom in njegovimi povezan. Tako da, hvala vam, draga ekipa, da sem lahko vsako jutro z vami. Lepo se imejte in pa dobrodošli na vse naše dogodke. Upam, da jih bo čim več po raznih krajih Slovenije, ne samo po koncih, ampak tudi nekje vmes, v jedru. In pa lepo vabljeni v, na izlet, ki bo 21.5., to je sobota, na eno čudovito mačarsko skupnost, na skupnost, kjer živijo ljudje precej v duhu tega, kar tudi na lekcijah govorimo in na avtobus je še par prostih mest. Upam pa verjamem, da tudi marsikoga od vas, s katerim se še nismo srečali, tudi osebno spoznam. Tako da gre pa poleg nas tudi čudovita ekipa, poleg bo harmonika, kitara, okusna hrana, predvsem pa zares, zares dobri ljudje, ki jim je časih kar malo narobe reči ljudje, ker verjamem, da imajo kvalitete, ki so nenavadno nad ljudske. Tako da, hvala vam še enkrat, lepo se imejte in pa vse dobro do naslednje.